mislim, da sem to že sprejela, kar kmalo potem, no, in v bistvu, ne vem, v štirih, petih letih so se začela že pogovarjati o tem, da bi mogoče službo pustila, ampak ne zaradi tega, ker on ne bi bil sposoben sam preživeti do podnevov, ampak predvsem zaradi tega, ker ni bilo časa, da bi imela skupaj doživljala tiste lepe stvari, ki jih si dan doživeti v življenju ali pa v skupnem življenju. Ne. Tako da zdaj že več kot dve leti, ko sem brez zaposlitve in mislim, da zdaj se nam uresničuje tiste sanje, ki smo jih imela, da bomo še vedno bistvo veliko potovala, pa predvsem veliko časa, da smo skupaj. Ne. Zato, ker ne vemo, kaj bo čez leto, dve, kaj ne. In bistvo hočemo izkoristiti tisti trenutek, ki jo zdaj imamo na bo.